predstavimo vozilo Volkswagen Golf, leto izdelave 2014 z 99 tisoč prevoženimi kilometri. Izpušni lonec zadaj je brez poškodb, zadaj levo roka, zmet in blažilnik v odličnem stanju in še desno roka, zmet in blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščite podvozja na desni ter na levi strani so nepoškodovane. Spredaj levo roka, končniki, manšeta ter zmetenje v brezhibnem stanju. Polnjava pod motorjem je nepoškodovana in še spredaj desno roka, končniki, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju. Odbijač spredaj je brez poškodb. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika je leto izdelave 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo ima manjše poškodbice. Pneumatika je leto izdelave 2020 s 6 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan, brez prask. Platišče zadaj desno je nepoškodovano. Pneumatike so leto izdelave 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. Platišče spredaj desno je prav tako nepoškodovano. Pneumatika je leto izdelave 2020 s 6 mm profila.